mu hlapec bi težko ugotovil pri konju. Zagotovo lahko ugotovimo, da sta kon in človek stopila skupaj in da sta na tem malem svetu pravzaprav sedaj prijatelja. In tudi danes, čeprav ponekod dež, so se odpravili na blagoslov. Mogoče so malo živčni ti konji, ki morda samo za ta praznik gredo na pot. Pa vendarno Štefanovo je nekaj, kar nismo nikoli pozabili. No in poslušajmo. Ja, v konju bi v tem prazniku lahko rekli, da je zmagal predvsem zaradi tega, ker se je podredil človeku in na ta način ohranil dostojanstvo. Predvsem se je kon prilagodil okolju in preživel. Kon hlapec? Kon danes ni več hlapec. Danes se ob konju, predvsem tistem, ki ima določeno veljavo in določene sposobnosti, predvsem na tekmovalnem delu, vrtijo milijoni. In še nekaj. Kon je svoje življenje povečal pravzaprav na 25 let in to je trikrat več kot takrat v primarnem smislu, ko je bil še v naravi prepuščen samemu sebi. Vse to je tisto, zaradi česar konja v tem našem okolju še kako spoštujemo. In danes, no danes bomo govorili o kapelcih, čeprav imajo šele 20-letno tradicijo žegnanja kon. Najbrž, da so jih kdaj še, ampak strneno skupaj 20 let. No in poprašali smo jih, kaj jim pomeni kon. Pri nas v kapelah imamo predvsem konje iz ljubezni, ker trenutno konjereja je bolj slab donost. Imamo jih zato, ker nas veže to, da jih zaprežamo, zajašemo in se z njimi veselimo. No, v vaših krajih prevladuje pasma posavec, pa vendar verjetno jo uporabljate še tudi za delo. Uporabljamo jih še za kakšen, da jih zlahamo kakšen krompir, drugo pa bolj malo. Ja, pri vas v glavnem prevladuje posavska pasma, so tudi druge? Tudi je neka druge pasme, predvsem pa prevladuje posavska pasma. Društvo vas združuje ob konju, koliko vas je? Imamo okoli 60 članov Konjereskega društva Kapela. Vsi imajo predvsem konje zaradi ljubezni, tako da se z njimi malo vozijo, zajezdijo in to je to. Če koga poznam zaradi konj, je to Ivan Hodko in z njimi pravi dela in počne marsikaj. Predvsem se z njimi druži, so njegovi prijatelji. Pa mi vi povejte, zakaj imate konje. Ja, mi stavamo s konje prvo zaradi dela, delamo še neke žime. Potem imamo malo za razne vožnje, svadbe, za druge priložnosti. Pa tu še delamo, kmečko dela žime. Na njivi, kapamo, tako naprej. Traktor in pa čas sta konjev sovražnik, ne? Ni več cajta za konje delati na njivah. Poleg dela na polju, najdete še kakšno delo? Ja, bojš mog. Je pa fajn, bolj tako, z ljubezensko smo delali, pa vozimo okolje. Vse smo zdaj tudi v Bresti, ljudi dva dni smo vozili dol, detka mraza, pa tako naprej. Pa še vas poprašam, na nek način ste organizirali druženje, privabili prijatelje, veliko vas je, je teh 20 let častitljiv jubilej? Ja, zelo. Hitro je minilo teh 20 let, pa mislim, da bomo še enih 20 držali, ne? Ja, pred 20 leti je bilo predvsem manj konj, ko jih je zdaj tudi v krajevne skupne kapele. Zdaj je kar veliko število, se jih je povečalo in pa tudi tukaj na današnji dan na Štefano pride veliko več konjev kot takrat. Takrat nas je bilo 21, 18 domačih pa 3 iz Dobove. Zdaj pa pridejo še v drugot in je kar veliko tega. Zdaj. Ja, kar predvsej mladih je. Tudi pri nas smo društvo pomladili. Imamo tudi mladega predsednika zdaj, pa mislim, da bo to laufalo naprej. Je pa to, ne, od družin odvisno, kako potomstvo je in kako izgajajo otroke s konji pa tak. Mislim, da bo, da je perspektiva, da bo mladih poprijeli za naše delo. Včasih so na teh žegnanjih bili le domači, sedaj pa prihajajo do vse povsod, predvsem zaradi želje po druženju. No in nekoga posebnega smo našli in povprašali, a vino pa konji gre skupaj?
Zagotovo gre to več kot z roko v roki, kaj ti vino kot produkt narave, če se tako izrazim, so tudi v bistvu konji so povezani, več kot povezani z naravo in ko združiš takšne domače stvari, ki te povezujejo, osrečujejo, je več kot lepo, tako da je res sproščujoče, ko se vse združi, še posebej v bistvu z tukajšnji kraj in jahati v tukajšnjih krajih, se tudi ustaviti ob kakšnem kozarcu, cvička je več kot neprecenljiva. Zagotovo je zame to veliko več kot šport, že moje korenine starih očetov so več kot povezane z konjerejo, konjeništvom in me vleče tudi v konjem moje srce. No, brežiški župan je zagotovo lahko ponosen na konjerejce, večkrat smo ga danes srečali. No in povejte, kako v kapelah? No, treba povedati, da so kapelci tisti prvi, ki so praktično začeli to tradicijo takoj kmali po samostojnosti v Sloveniji. Dejstvo je, da sigurno je to ena lepa tradicija, da se nekako obujejo te stari običaji. Seveda to kaže pa tudi na to, da v kapelah imajo zelo bogato društveno življenje in tudi tradicijo in verjamem, da bojo s tem nadaljevali in jim treba za to vse samo čestitati. Ja, če smo bili sedaj v kapelah, pa pojdimo sedaj v Pišece. Mi pa smo se po posavski deželi podali, kot sem že rekel, v Pišece in tam našli rejca konj. Pravi, da jih ima 30 doma, no in poslušajmo. Ja, pri nas imamo 30 konjev, s tem, da so, imamo dva jahalna, da ima ta oba sina, drugo imamo slovensko hladnokrvno rejo konjo, tako da te hribe popasajo. Poglejte, ali vi vidite kje druge še kakšno perspektivo v turizmu, v rekreaciji, športu? Jaz osebno ne, ker vas žene smo samo na kmetiji in je preveč takega dela, ker ne more se, zdaj, če bi kjer ocino, da bi to prejel kot turizem, ja, drugače pa ne razmišljamo. Poglejte, bil ste tudi predsednik rejske organizacije, na kakšen način konja odkati v to pokrajino, kaj je tisto, kar daje pravzaprav moč, recimo v teh vaših krajih? Nekaj v Pišecah je še kar kot tradicija, ki so bili ogromno konjev prej, ki so z njimi delali. Zdaj je malo manj, ampak je bolj ljubiteljsko. Nekaj tudi imajo, tako da jim te lepe hričke pasajo, drugače pa tako ljubiteljsko. Ampak verjetno te konje še zaprežete? Nekaj malega zaprežamo z zapravljivčkom, če se kaj dogaja, drugače pa ja, imamo v glavnem rejo hladnokrvnih konjev za rejo klavni žrebet, ker iz ljubiteljstva se ne da živeti, ne? Tako da je treba tudi nekaj iztržiti. Vi imate pasmo posavec? Ne, mi imamo slovensko hladnokrvno. Slovensko hladnokrvno, mi smo tudi posavec, ampak dve pasme na istem dvorišču je preveč stroško povezani z žrebci in to tako, da smo se zdaj samo v rejo slovensko hladnokrvno. Ja, pa da ne bodo naši sogovorniki sami preverjeni konjari, smo povprašali mlado dekle, kaj vas druži s konjem? Veselje do konja, to je že od malih nog, je tako za rekreacijo. Je to tudi družinska tradicija? Ne, ravno. To smo mi začeli, tako da bo manj, da se nadaljevalo. Vi ob Štefanu razmišljate o tem, da konj ima tradicijo, da je možnost za delo s konjem? Mislim, da je, predvsem terapevtsko jahanje, kolikor vidim, da se zelo uveljavlja. Tako da mislim, da v tej smeri predvsem. Drugače pa mislim, da je prihodnost v tem. No. Sam v Sloveniji dam zelo premalj na konje in na ukvarjanje z njimi. Recimo v sosednji Avstriji je veliko več tega. Mislim, da bi se dal kaj v Sloveniji s tem narediti. No. No, vas pa redno srečujem na teh srečanjih. Najbrž je to tradicija hišna. Mi imamo konje že dosti let, že oče jemo in prej tu se ukvarjamo ljubiteljsko bolj. Pa malo tudi, da kaj predamo, kako žrebe ali pa zaslužka trenutno, mogo biti imeti veliko čredo, če bi vtel tega preživljeti. S par komadov je premalo zaslužka, da bi lahko konkuriral ali pa bilo kaj, ne. Poglejte, na nek način hladnokrvni konj še posebej sodi v zapravljivček, včasih hohceti. Je to perspektiva, se da kaj s tem početi? Možne zapravljivčke je, ne? Samo vse maj, ker je to ljudi, bolj se pozna ta recesija, ljudi nimajo toliko denarja in bi vsi radi bolj tako zabadovo. Ne?
No, iz Pišec pa sem se podal na dolgo pot preko Gorjancev in prav vesel sem bil, saj v teh krajih imajo konja radi in blagoslov, no kakšen je bil. Ja, lahko bi rekel, da če v posavskem prostoru konja ne bi bilo, bi bil to siromašen kraj. Ne samo reja, ampak tudi šport, rekreacija in turizem, vse to je tisto, kar v perspektivi pravzaprav pomeni konj. In tisto, kar je njegova veličina, je, da se je majhno se je prilagodilo velikemu. In konj je v majhnem prostoru našel svoj prostor. Nekateri mi posvečajo v svoj prosti čas. Nekateri se z njim ukvarjajo, lahko rečemo, tudi v finančnem smislu do neslutenih višav v milijone gredo. Evr je takrat, kadar je potrebno zmagati na kakšnem hipodromu. In nekoč plenilec, to je bil človek, je sedaj s plenom, to je bil konj, ustvaril sožitje za preživetje. In ta ljubezen je vidna, lahko bi rekel, pri vseh rejcih. Brez države, brez pomoči, brez subvencij. Konj živi svoje življenje. No in poslušajmo nekoga, ki s konji živi. Meni konj pomeni svobodo, veselje do narave, veselje do ljudi, s katerimi se družim. In pa seveda želim si tudi velikih uspehov, ki jih dosegam z njimi. Namreč na pašniku smo, delamo skupaj, jahamo, premagujemo razne razdalje in to je zame, za nekoga majhni uspehi, zame so veliki, kajti človek je odvedno pomenil, konj je odvedno pomenil človeku veliko, saj na človeškem, na konjskem hrbtu je, bi lahko rekli, zgodovina stekla naprej dosti hitreje, kot bi sicer, brez njega. Ja, monarhije so živele, pa tudi propadle. Ampak kljub temu danes Štefanov žegen. To je žegen za celo leto, ki nam pomeni srečo in veselje za konjički in pa seveda za prijatelje. Jasemiške ohce ti brez pašičevega strica ne bi bilo, pa ga vseeno poslušamo, zakaj uporablja konja. Da ljudem, kot njih se zvorjam, pa kaj pregorinam, pa raljam krompir, pa tako. Pa gremo kam, na pohodja, pa to. Pa vopca te vozim semička, pa to sem jaz, jaz sem glavni pri temi, jo. Reber na Žužemberskem, zagotovo tam konj ima svoje mesto. Ja, to je moj hobi, jih imam zelo rad, edino. Ta hobi mi je bolj kot avto, ne. Kaj vam pomeni konj? Konj mi je pomenil se, to je za zadoščenje, eno prijaznost. Kaj pa vi? Kako vi s konjem? Konja imam predvsem iz veselja zdaj še, ker za drugo ni se ne splača. Kaj vam pomeni konj? Pomeni mi pa dosti. Pomeni mi dosti. Rad ga imam. Rad imam konje. Zakaj tudi tisto, kar nekaterim smrdi, meni ne smrdi. Uporabljam sem tak za vožnjo, za žepravliškom, za tole, za luksus. Verjetno traktor bolj pomemben od konja, pa vendarno konj na kmetiji. Konj pomeni veliko na kmetiji. To je okras gospodarstva, če je lep konj. Ne? Če pa je bolan, pa ni, pa da ni dobro hranjen. Ne? Če je pa lep, pa krasi, si zadovoljen, greš, rad ga hraniš, če vidiš, da je lep. Ne? Kaj vam pomeni konj? Konj pomeni en, kaj pa vem, en tak simbol, brez konja, kar ne moramo. Zakaj ga uporabljate? Uporabljamo za žrebeta, če je kakšna kobila lepa, če se kdo zaželi, jo kupi lahko, pa za žrebeta, za meso. Ivan, saj mi ne boste zamiril kravato, ste zamenil za simbol konja in kmetija in konj? No, kmetija je vedno prvi smila konja in navezanost na kmetijo, na domačijo in na konje je v meni. To se pravi predvsem za dušo in da obdelamo malo kmetijo, da ne ostaje, da se ne zapušča. Kaj vam pomeni konj? Veliko, to je najlepša in najboljša žival, najboljši prijatelj človeka in s pesem tvorim in tako celo celo hišo. Zakaj še konje uporabljate? No, razen tega sem pa to mora kakšno vlačenje ali mora kakšno drvo povleči, drugače pa v glavnem za dušo, da se pojaha malo ali pa z vozno zapeljemo, za druženje s kolegi in to je vse. Predsednik, verjetno s konjem
živite in vam veliko pomeni? Življenje. Mi živimo s konji od malih nog. Čas smo delali v gozdu z njimi, zdaj imamo pa sem še za šport. Ja, na Trebanjskem smo včasih rekli, pa mi naj ne zamirijo v Šentrupertu. Prav lepo je bilo. Tudi tam so konju danes posvetili pravzaprav poseben čas. Ja, ta kon bi lahko povezal te Slovence skupaj in jim povedal, da čič ne da nič. In da je potrebno le nakositi prgišče sena in že imamo lahko konja doma in s tem smo bogati. Namreč, samo bogati narodi imajo veliko število konj. Vpetih v razne vide dejavnosti. Naj si bo šport, naj si bo rekreacija, naj si bo turizem. Ne nazadnje ljubezen med konjem in človekom je nekaj, kar je ohranila tisto prvobitnost. No in tudi v Šentrupertski dolini se tega zavedajo. Prirejajo razne prireditve, med drugim pa tudi žegnanje konj. No in poslušajmo župana. Danes smo imeli 23. tradicionalno žegnanje konj na trgu v Šentrupertu. Hvaležen sem društvu, da organizira to tradicionalno prireditev in da se je tudi letos na trgu zbralo tako številno ljudstvo in da je bilo konjev kljub slabemu vremenu kar veliko število. Želim si, da bo tako tudi naprej. Ja, in eden redkih županov je, ki se zaveda, da brez društev, brez ljudi ne more nič in da je v slogi moč in kako znajo skupaj stopiti v tej Šentruperski dolini. Ampak kljub temu poslušajmo še predsednika. Konjerejsko društvo že prireja 23. tradicionalno žegnanje konj. Udeležuje se jih vsako leto veliko število konjarjev, tako da smo zelo ponosni v konjerejskem društvu Šentrupert, da ohranjamo to staro tradicijo. V konjerejskem društvu prevladujejo kot športni in kot kmečki konji. Imamo tudi v ponos dva lastnika konj, ki se še zmeraj ukvarjata s starim kmečkim upravilom s konjem, kot oranje, brananje in vsa ta upravila upravljajo še na ta star način. Konjerejsko društvo šteje 45 članov. Veselje mi je, da se vsako leto število konjenikov povečuje kljub krizi, kajti ljubitelju konj je čedalje več. Udeležujemo se raznih prireditev po Mirenski dolini. Tudi imamo prireditev eno v konjerejskem društvu Šentrupert, to je nabadanje klobas, ki je že kar tradicionalno. Letos je bilo že 13. Tako da se udeležujejo vsi konjeniki od blizu in daleč z raznovrstnim pasmem konj, športnim in hladnokrvnim. Ja, danes blagoslov. Zakaj pa vi uporabljate konje? Konje mi uporabljamo, kar jaz vem, so bili pri hiši. Ne? Nekdaj, ali malo še pomni, konjska štala je bila za tri konje. Ne? To je že jagadne. Ne? Pravzaprav tako moram reči, skos so bili konje pri hiši. Potem je bil samo en presledek, ki je bil, ko smo traktor kupili, je bil pa presledek, ki je še let. Ne? In ne smo zdržali brez konje. Ne? Kupili in zdaj smo imeli pa kubile te žrebetne. Ne? Dve, zdaj je samo ena. Uporabljali smo jih prej. Pred traktorjem, za obdelavo, za hvosto, po nevah. Za vse, za vsa dela. Ne? Zdaj imamo pa tako bolj za kubriku, za hobi, ne? Zdaj, ne? Ja, takšna je bila zgodovina, no, kako pa mladi? Konje imam že 25 let, z njimi skozi delam. V tem društvu sem mogoče še edini, ko res vse delam še s konji in na njevi in na travniku. Je kar dost dela s tem, da konje pripraviš, da dela, ampak če gre, ni problem. Ja, Šentjernejčani bodo rekli, da sem letos na njih pozabil, pa nisem. Tudi v Šentjerneju smo bili.
Ja, pravijo 150 krat že in konj in Šentjerne in ta Šentjernejska dolina so tako povezani, da tu ne gre zgubljati besed. Prav zaradi tega smo šli prej drugam, sedaj pa še tudi v Šentjerne in tisto, kar se zjutraj ob 9 začne dogajati in se dogajajo do Stare vasi z blagoslovom in potem po tem blagoslovu, to je nekaj dostojanstvega. To je nekaj, kar je pravzaprav konj podaril človeku, neko prireditev, ki je drugačna od drugih. No in povprašajmo nekoga, ki pravi, da je bil tu že 20-krat. Na blagoslovu smo že več kot 20-krat, tako da še ko smo bili mladoletni, smo hodili. Je to prijeten dogodek ali je to tradicija? Tradicija in prijetno druženje z ostalimi konjerejci. Se tudi poznate z večino, pride tudi drugod? Ja, pride tudi drugod. Je pa veliko domačeno. Sicer se ukvarjate s konjeništvom, s konjerejo? Sam pri sebi doma nimam, imam pa brat, pa prijatelji tle iz sosednje vasi, tako da se pri njih potrudimo kakšno stvar malo spucati pa skidati, tako da prek sem bil pa mehen, pa doma, tam sem se rodil, tam smo imeli skozi konje, tako da smo tudi že takrat delali z njim, mislim, takrat še delali z njim, zdaj so traktori zagnali tole vse skupaj. Se vam zdi, da je kon danes še cenjeno žival? Ja, cenjeno je ljubiteljsko, pa kot hobi, ne, drugač pa da bi pa obogato z njim, to pa ne bo, ne. No, potrudili smo se in povprašali tudi nekoga, ki ima konje za hobi. To je najbolj običajno druženje lastnika konja in konja. No in poslušajmo, kaj je povedano. Tudi vi pridete vsako leto na blagoslov? Skoraj vsako leto. Zakaj je to? Zaradi česa pridete? Zaradi blagoslova, zaradi druženja? Zaradi druženja, blagoslova pa, ker sem ljubitelj konj. Se ukvarjate s konjerejo, konjeništvom? Imam dve kobile doma. Kako delate z njima? Kaj delate? Jo imate za hobi, kaj drugega? Za hobi. Se vam zdi danes, da so konji še cenjene živali, kot so bili nekdaj? Ne, včasih so konji delo, zdaj so pa sem ljubiteljsko. Sicer konjeništvo v Sloveniji se vam zdi, ali pa v občini recimo, se vam zdi dovolj razvito, na dost visoki ravni? Mislim, da. Dost. Ja, prijatelj Vida iz Stare vasi pa je tisti, ki je nek motor vsega tega dogajanja in pravi, da je to vrstno druženje kljub dežju vedno bilo. To je že ta tradicija, blagoslov končeš, da bi bili zdravi, tukaj je bila včasih konjereja. Tudi še zdaj je, spet se povrača nazaj in to so radi šli, da so se malo konji sprehodili in pač en tak lep dogodek. Je to še vedno lep dogodek, koliko je včasih, kaj je to kaj zgubilo pomen ali kvečemo še večji pomen? To ni nič zgubilo, včasih bo mogoče malo manj, zdaj se pa spet narašča, to je to, zdaj samostojna Slovenija, je to še zdali več, samo če je še lepše vreme in še boljše. Ja, veliko načinov je, da se gre na Štefanovo, sposodiš si konjo pri prijatelju, včasih kaj postoriš za njega, pomagaš, odslužiš ali pa kar tako. Videto, vi imate še konje doma? Sami nimamo več, sem se drugače preusmeril. Prej moj oče je bil ljubitelj konje, to je brez konja ne mogel biti. Bila je prej tudi velika, to je bila konjska vprega, ljudje so, kmeti so orali, zdaj imajo pa bolj za eni imajo precej drkalno društvo pri nas razvito, potem pa še imajo tudi za lastno ježo, veliko imajo zemlje svoje, pa imajo pa pašnike, pa pasijo, tako da se konjereje tudi razvije. No, župan pa še ti povej, tudi sam si zaprisežen konjenik, kako ta prireditev? Torej, mislim, da smo lahko ponosni na tradicijo v Sloveniji, kajte letos je naša obletnica že 155 krat, so se konjeniki zbrali na, bom rekel, povorki. Danes mogoče popolnoma drugače kot pred davnimi leti, ker se seveda to ni smelo upravljati, vendar vseeno 155. letnica v Sloveniji za nas organizatorje in soorganizatorje kar nekaj pomeni. Torej, Šentjernejčani smo znani po treh simbolih in sicer po petelinu, ki ga imamo v grbu, po cvičku, torej širom Šentjernejske doline in seveda konjih, ki so ljubitelji torej naših občanov in seveda to dokazujemo tudi danes, kljub slabemu vremenu se je izbralo preko 100 konjenikov, ne samo naših občanov Šentjernejčano, ampak seveda ljubitelji tudi izven naše občine in
da pa smo organizatorji še bolj zadovoljni, pa seveda narekuje tudi to, da se je zbrala tudi množica obiskovalcev, ki so nekako tudi ljubitelji teh živali in s tem nas nagrajujejo pri vsakoletni organizaciji, tako torej vašane Dolenje Stare vasi, kot nas v občini Šentjernej. Ja, v prireditvenem smislu ne gre zgubljati besed, saj prihajajo ljudje od vse povsod. Včasih, ko je bilo to praznovanje poznano bolj v Šentjerneju kot kje drugje, so prihajali tudi na skrivaj, samo da so videli konje, pa da so mogoče malo ponagajali oblasti. Danes bi rekel samo to, ali veste, da konja v Sloveniji sploh imate, dragi politiki? To bi bilo danes, kot je rekel moj kolega preje, nagradno vprašanje. Sam pa se bom podal še v Šmarješke Toplice, ker tudi že nekaj let skupaj organizirajo blagoslov kon. No in poslušajmo enega od udeležencev. Ja, kar veliko let že prihajamo sem, začelo se je, jaz mislim, sem bil kar tam pri, ne vem, 15-16 letih. In smo tu s tem društvom malo spodbudili. Od kraja so prihajali, tle konje smo se od kraja zbirali tudi po 6, 5, 10, ne. Zdaj pa, kar imamo tole društvo, pa malo sodelujemo s sosednjimi društvi, kakor smo tudi pobratin, Škocjan, Trebelno, Semič in se tu sodelujemo en z drugimi in so pol pa tudi konji, številke malo drugačne, ampak drugačne sodelovanje. Je pa čas tak, ki ne moremo vplivati zaradi vremena, pa pride pol pa tudi kakšen izpad, da je tudi manj konjo. Dobro, virska tradicija zagotovo, ko je ta naš sveti patron premagal konja s križem. Ja, ampak zagotovo je še kaj več v tem druženju. Udržujemo se, da sprostimo malo zaradi konju in sami sebe in s to navado tudi privabimo več ljudi. Sami sveti maši in malo ogled konju in druženje. Mislim, vi ste že od ranega otroštva ukvarjate s konjem? Ja, moj stric je bil že mu doma dva konja, ko sem jaz prevzel strico na kmetiji, imam to doma 10 karov zemlje. Smo začeli čist z nule, bi rekel, ne. In imamo stric dva konja in od tega jaz nisem mogel stran, ne. Že od otroštva mi je postavil na konja in vodu na, ne vem, rekel, par 10 metrov na korito, so včas rekli, na pojit konje, ne. In tu sem dobil, ne vem, dobiš tako strast, da ne moreš več od tega. Sem potisnil tudi že probo od kraje, ki ni tako šlo ovce, koze, ampak je konje, le konj. Tako da zdaj imam 4 kobile pa žrebeta. Ja, ko se konji spravijo praznovati, takrat je lepo in slika je bogata. Ampak ne vem, če je kdo v tej državi razumel, da je pravzaprav to, da konj ima svoje mesto na tem planetu, je zasluga predvsem ljudi.